Lep pozdrav vsem skupaj, Urša Milavec tukaj. Javljam se vam zopet z novim vlogom, tokrat bom spregovorila nekaj besed o tem, kako dejansko pristopiti, ko začnemo z zmanjševanjem določene stresne situacije ali nekega problema, ki nas non-stop spravlja v stres. Zdaj, predpogoj, da bomo uspešni pri tem, ker seveda že vnaprej vemo, da bo to neka, rečemo temu, neka bitka z nečem, kar nam očitno ne uspeva najbolje. Bodi se je to odnos, bodi se je to neka zunanja okoliščina, ki nas non-stop spravlja v stres, kot je recimo kratek rok za izdelavo nečesa ali non-stop neko novo pridobivanje novih znanj, če se navežem na službo, morda neka oseba, ki nas spravlja v stres in tako dalje. Torej, predpogoj, preden dejansko pristopimo k resnemu reševanju te zadeve, ko vidimo, da na način, ko smo to probali rešiti, nam ne uspeva več, torej, ker smo non-stop še vedno v stresu, prvi predpogoj je, da postavimo namero. Torej, čisto namero, da si resnično želimo, da do tega izboljšanja pride, da bomo dejansko v sebi si damo obljubo, da bomo naredili vse, kar je v naši moči, kar je v naši coni vpliva, da se bo ta zadeva dejansko spremenila, izboljšala. To pomeni, ta namera je kot neka zaveza samemu sebi, lahko bi napisali tudi kot cilj, samo ker je ponavadi to nek daljši proces, ki poteka tudi, je povezan z načinom spreminjanja našega mišljenja, ker stres vemo, da prihaja na osnovi, dobivamo v bistvu zaradi ali pa stresno reakcijo ponavadi dobimo zaradi našega načina razmišljanja o tej zadevi, tej situaciji. Torej, ta namera naj ostane, oziroma ta prva točka naj ostane v obliki neke namere, ki si jo jasno napišemo lahko, da želimo spremeniti, da od tega trenutka naprej bomo začeli delati na tej spremembi in uvajati nove zadeve, nove pristope, da bomo zmanjšali to. Ta stres, s katerim se ukvarjamo. Zdaj, druga točka je seveda odprava izgovorov. Tukaj predvsem bi rada poudarila eno stvar, da izgovori so resnično en velik škodljivec in kradljivec našega časa. Vemo, da nam vedno na um pridejo najprej, ko se začenjamo spopadati z nečem, kar nam ni prijetno, neki izgovori, zakaj še tega nismo naredili, zakaj se tega ne da narediti, zakaj je to težko in tako dalje. Vendar mi dobro vemo v sebi, kdaj je neka stvar resnično, torej odvisna od tega, da bomo mi sami nekaj ukrenili in kdaj se res nečesa ne da narediti in je potem ta izgovor, ni več izgovor, ampak je nek tehten argument. Tako da res apelirala bi tudi na te izgovore, da razmislite, kaj vse so izgovori v zvezi s to situacijo, ki vas konkretno spravlja v stres, ki si jih non-stop ponavljate, jih govorite, mogoče tudi tisti drugi osebi, če to navezujemo stres na neko drugo osebo, navezan stres na drugo osebo. Torej, kaj uporabljate, kakšne izgovore, da se nečesa ne spremeni, da nečesa ne naredite, tudi izgovori samih do sebe, ne, zakaj v bistvu še niste spremenili, ker bi že lahko nekaj. Ne. In tako dalje. Torej, to je v zvezi z izgovori. Tretja stvar je odprava, rečemo temu, ne izgovorov, temveč, ali sem si malo plonk cegelc napisala, seveda odgovornost, prevzem odgovornosti. To pomeni, vse izgovori in odgovornost so na en način povezani. A ne? Torej, da prevzamemo to odgovornost, da smo nekaj naredili ali pa nismo. A bomo nekaj naredili ali ne bomo naredili. A se nekaj odvija zdaj v neko smer ali se ne. Torej, z vsako stvar, na katero seveda že spet poudarjam, imamo vpliv, smo sami odgovorni, koliko hitro se bo začela spreminjati, koliko enega truda energije bomo v to vlagali. Koliko smo mi pripravljeni sprav za to narediti, da se bo ali sploh nekaj spremenilo, ali bo nekaj obstalo, ali bo enostavno bomo pustili, da nas bo še vedno spravljalo v stres. Torej, odgovornost prevzeti popolnoma nase in iz tega izhajati potem naprej, da to, kakor bomo truda vložili, to bomo dobivali rezultata nazaj.
Naslednja stvar je pozitivno mišljenje. Torej, pri tej stvari, ko se spopadamo z neko stresno situacijo, neko stresno, mogoče dlje trajajoče stresnim obdobjem, je zelo pomembno res ohraniti to pozitivno mišljenje. Verjetno je to ena težjih točk v tem delu, nekih težjih predpogojev, vendar vem, resnično bi rada poudarila to, kako pomembne so naše misli o določenih zadevah, torej kako pomembno je, kakšne sugestije si dajemo v zvezi s to situacijo in da ohranjamo vse nek pozitivni naboj, ker to je edini način, da se bomo sploh sposobni dejansko zmotivirati k tej stvari in jo dejansko začeti uresničevati, še preden bo postala tako neznosno boleča ali pa problematična za nas, da bomo prisiljeni v to. To pomeni res to pozitivno razmišljanje, ostanti pri neki pozitivni naravnanosti, pogledati vedno na stvar iz treh zornih kotov, kot sem že v prejšnjem prispevku razlagala, torej pozitivno plat, negativno in gola dejstva in ohranjati neko pozitivno naravnanost in v bistvu iti in premikati se naprej. In zadnja stvar je seveda vztrajanje. To je tudi povezano, vidite, ena z drugo se v bistvu na en način povezujejo, ne. Če ena odpade, potem je drugo zelo težko izvajati. Ne? In če nimamo pozitivnega pristopa k stvari, če bomo non-stop se v nek konflikt spravili, recimo, če rešujemo problem z določeno osebo, potem dejansko ne bomo zmotivirani niti vztrajati. In da stres se bo potem nadaljeval. Torej, in na nas je, da vztrajamo torej tudi takrat, ko bo težko, ker ni obljube, da bo lahko. Pri vsaki spremembi, ki jo moramo narediti, in ponavadi je nas neka stresna zadeva sili, da nekaj spremenimo, da se nekaj novega naučimo, da naredimo novo miselno povezavo. In vse te stvari terjajo od nas nek trud, neko novo ponavljajoče se vedenje, ki pa seveda velikrat, ko postane težko, ali pa se malo stvar že izboljša, mi nehamo vztrajati in potem pademo zopet v star vzorec. Tako da še enkrat bi naštela, naredimo res namero v mislih ali si jo napišemo na list, da želimo spremeniti to stvar in od tega trenutka naprej bomo že začeli delovati. Naslednje, odpravimo vse izgovore oziroma napišemo si jih na list, kaj so vsi tisti izgovori, ki so nas odmikali od rešitve še do zdaj. Prevzamemo odgovornost za vse, kar smo naredili ali nismo, smo rekli ali nismo, kam se stvar premika ali se ne premika. Torej, samo od nas je odvisno, koliko bomo truda vložili v to in dejansko na nas je odgovornost, da nekaj za to naredimo, če želimo stres zmanjšati. Pozitivno mišljenje ohranjamo ves čas, tudi ko nam je težko, tudi ko se je težko spraviti k spremembi ali pa k nekemu, reševanju čist konkretnemu, ko se stvar odvija in pa potem ustrajanje tudi, ko je težko, ko vidimo, mogoče ne vidimo konca, ko mislimo, da se ne bo dalo, takrat ustrajamo pri svoji nameri, pri svojem načinu, pri iskanju možnosti in prišli bomo na cilj. Tako da želim vam res veliko, če se spopadate z neko zadevo, ki vas spravlja v stres, vam svetujem, da čim prej se lotite zadeve, ker prej, ko začnemo reševati stvari, lažje in hitreje bomo prišli do rešitve in do bolj sproščenega delovanja v nekem aktivnem, sproščenem počutju. Hvala in se slišimo prihodnjič. Adijo.